Glede umetnosti je bilo več stvari. V bistvu prvo sem plesala balet in nisem hotela biti ilustrator, ker so mi doma vsi spraševala, ne, da a boš ti tudi slikarka, ne, tako kot so tvoji starši, pa babica, pa dedek. Ja, vedno me je zanimala kostumografija, tako da to v bistvu je, pride malo iz baleta, malo iz od mame v bistvu, ker mi je dala to ljubezen do mode. Te njene knjige z starimi litografijami, pa jedkanicami iz 19. stoletja. Vse skupaj je nekako vplivalo name, da sem začela potem risati živali v svojih teh kostumih in pač konstantno pa probam nekaj novega, ne, čeprav se še vedno vračam k historičnih kostumom, ne, ko recimo oblačim svoje like.